Zbirali smo določene zadeve, ki so stale kar nekaj časa v zvezi z zemljišči, potem tudi nekimi stanovanji in drugimi stvarmi. Tukaj cenim kooperativno župana in njegove ekipe, da bomo lahko te zadeve pospešili in tudi ustrezno uredili. Potem naslednja pomembna tema je bila zaščita in reševanje. Zaščita in reševanje je ena izmed bolj urejenih sistemov v Sloveniji, pa tudi v Evropi. Moja ekipa začenja poseben projekt. Prvič v zgodovini bomo na tem področju tudi črpali evropska sredstva. V prihodnjih letih bomo pridobili 150 milijonov evrov za izgradnje nacionalnega centra civilne zaščite, pa tudi za izgradnjo 3 podcentrov, predvsem pa za zagotovitev okrog 80 različnih vozil, ki bodo posebna tehnična vozila, specialna vozila, zato da se bomo lahko še bolj učinkovito soočali z podnebno pogojenimi naravnimi nesrečami. Kot je pa že župan dejal, smo se pa tudi pogovarjala in tudi dogovorila, kako bomo obeležili 30. obletnico osamosvojitve Slovenije. Maribor je pomembno mesto. V Mariboru so se stvari na nek način tudi začele s pekarskimi dogodki in zato je primerno in pravilno, da stvari tudi dostojno obeležimo, tako s prisotnostjo vseh veteranskih organizacij, kot tudi s prisotnostjo Slovenske vojske.